Spoštovani učenci, pozdravljeni. Danes se drugič vidimo na takšen način preko videoposnetkov. Upam, da je bilo v naši prvi uri, ki smo jo imeli izvedeno preko videoposnetkov, vse v redu razloženo. Ampak ponovimo še enkrat za začetek. Takšen način dela nam narekujejo razmere. Ampak jaz se bom svojo razlago potrudil, da vam enako dobro stvari razložim, kot če bi bil z vami v razredu. Zato si pripravite enake pogoje za svoje delo, kot da bi bili v razredu. Odprite si zvezek za geografijo tam, kjer smo ostali zadnjič. Pripravite si tudi učbenik, lahko si ga že kar odprete. Na strani 44 danes bomo delali vsebino na tisti strani. Če bodo kakršnakoli vprašanja, če karkoli ne bom dobro razložil, mi lahko pišete na moj email naslov ali pa postavite vprašanje pod komentarje pod tem videoposnetkom. Če smo torej pripravljeni, potem kar začnimo z delom. Če ste odprli učbenik na strani 44, potem lahko že vidite, da bo naša današnja tema, da bodo to toplotni pasovi. In si kar naredimo novi podnaslov. Dali bomo rimsko 2, toplotni pasovi. Za začetek se moramo vprašati, kaj to sploh toplotni pasovi so. No, in kar poglejmo, kaj nam o tem piše v učbeniku. Na strani 44 preberite prvi in drugi odstavek. Za dodatno razlago pa si oglejte še skico Zemlje, ki nam prikazuje snope sončeve svetlobe. Bodite pozorni na označbe kotov. Dam vam čas, da v miru preberete, si ogledate, vi pritisnite pauzo na tem posnetku in ko boste prebrali, nadaljujemo. Torej, kaj je bistvo? Toplotni pasovi so eni pasovi na Zemlji, izoblikovali so se sami od sebe zaradi delovanja, predvsem zaradi delovanja podnebnega dejavnika oddaljenosti od ekvatorja. Tega smo spoznali že prejšnjo uro. In sicer, to so pasovi na Zemlji, ki imajo celo leto podobne temperaturne razmere. Ob ekvatorju je celo leto zelo vroče, ob polih je celo leto zelo mrzlo, vmes pa temperature počasi padajo bolj, kot gremo stran od ekvatorja. Torej, če ponovim, v določenih pasovih so temperaturne razmere celo leto zelo vroče, v določenih pasovih so celo leto zelo nizke, v vmesnih toplotnih pasovih pa temperature počasi padajo bolj, kot gremo stran od ekvatorja. Kako točno to izgleda na Zemlji, pa bomo vse še izvedeli v današnji uri. Kar lepo, počasi. Torej, zakaj so nastali, pa bo naše naslednje vprašanje. To bo hkrati tudi vroče vprašanje. Torej, tisto, ki ga je res treba znati za pozitivno oceno. Bistvo odgovora na to vprašanje, zakaj so nastali, se skriva v učbeniku na strani 44 v drugem odstavku. Še enkrat preberite drugi odstavek in še enkrat poglejte skico pod drugim odstavkom. Pritisnite pauzo, nadaljujte, ko boste prebrali. No, če ste prebrali,
Pa poglejmo, kaj je torej bistveno, zakaj so nastali. Kriv je torej podnebni dejavnik oddaljenosti od ekvatorja. Zaradi njega se spreminja vpadni kot sončnih žarkov, bolj kot gremo stran od ekvatorja. In zaradi tega Zemlja dobi od Sonca manj toplote, bolj kot gremo stran od ekvatorja. Zaradi tega je celo leto zemljino površje manj ogreto, bolj kot gremo stran od ekvatorja. Zakaj so torej nastali? Če še enkrat ponovim. Nastali so zaradi tega, ker je zemljino površje zaradi spreminjanja vpadnega kota sončnih žarkov različno ogreto. To velja celo leto. Skica v učbeniku na strani 44 nam to lepo prikazuje. Poglejmo spodnji snop sončeve svetlobe. Če pozorno pogledate, je z belo črtico tam narisan pravi kot. Ker na ekvator oziroma na območje v bližini ekvatorja skoraj celo leto sonce sije pod skoraj pravim, ali skoraj pravim kotom, to pomeni, da območje blizu ekvatorja celo leto dobi od Zemlje največ temperature, kolikor se je od Sonca sploh da dobiti. Zato si lahko predstavljamo, da bo živeti v krajih blizu ekvatorja celo leto zelo vroče. No, če pa pogledamo zgornji snop sončeve svetlobe in če smo pozorni na belo označko kota, pod katerim sonce sije na zemljo, pa vidimo, da sije pod majhnim oziroma pod ostrim kotom. To pomeni, da celo leto oziroma večino leta sončni žarki na kraje, ki so zelo oddaljeni od ekvatorja, sijejo pod zelo majhnim, pod zelo ostrim kotom. To pomeni, da ti kraji celo leto dobijo od sonca zelo malo toplote. Kaj to pomeni? Mi lahko sonce gledamo, če smo nekje zelo daleč stran od ekvatorja, vendar sončni žarki in z njimi sončeva toplota dobesedno mimo nas letijo naprej v vesolje. Ne zadržijo se na zemljinem površju, zemljino površje se zaradi tega ne segreje. Zdaj pa pojdimo pogledati, koliko je teh toplotnih pasov in kateri so. To je ena zelo pomembna stvar za razumevanje. Namreč, če slišimo za neko državo, pa ne vemo, kje je ta država, pa gremo pogledati atlas sveta, pa odčitamo njeno oddaljenost od ekvatorja. Če vemo, v katerem toplotnem pasu se nahaja in to ugotovimo preko njene geografske lege, preko njene oddaljenosti od ekvatorja, potem si znamo predstavljati, v katerem toplotnem pasu leži in ko bomo spoznali lastnosti toplotnih pasov, si bomo tudi znali dobro predstavljati, kakšne so razmere v tisti državi, kakšne so podnebne razmere v tisti državi in potem seveda tudi predvidevati, kakšne so ostale razmere v tisti državi. Namreč že od prve konference, že od prvih ur geografije, ko smo se srečali z elementi v pokrajini, smo spoznali, da je podnebje pomemben element pokrajine, celo tako zelo pomemben, da vpliva na večino ostalih elementov v pokrajini. Če torej za neko državo lahko vemo, v katerem toplotnem pasu se nahaja, potem si znamo o njej predstavljati, o tem, kako se v njej živi, tudi marsikaj. No, pa pojdimo pogledati, kateri so zdaj ti podnebni dejavniki. Takole si bomo zastavili vprašanje. Vroče vprašanje bo, torej dvojni klicaj, in sicer,
Po vrsti naštej toplotne pasove in njihove meje. In ker je to tako zelo pomembno za splošno razumevanje življenja na Zemlji, bo to vprašanje, obljubim, vprašan pri ustnem ocenjevanju znanja čisto vsak. Pa za začetek najprej preberimo, kaj nam o tem piše v učbeniku na strani 45 zgoraj. Pritisnite pavzo, nadaljujte, ko boste prebrali in ko si boste ogledali skico ob prvem odstavku zgoraj. No, če ste prebrali in si ogledali, pa vam moram, preden nadaljujemo, dodati še eno razlago. Namreč, avtor učbenika vam je skušal v šestem razredu zadevo nekoliko poenostaviti. V skici in v besedilu piše, da naj bi imeli na Zemlji en vroči ali tropski pas, potem severnega in južnega zmerno toplega in pa severnega in pa južnega mrzlega ali polarnega. Vendar pa je prehod med vročim in zmerno toplim pasom opazen, prav tako prehod med zmerno toplim in pa polarnim toplotnim pasom. Zaradi tega sta se dejansko izoblikovala ob tem stiku še dva dodatna toplotna pasova. Če bi se mi letos naučili samo te toplotne pasove, potem bi se morali takoj v začetku naslednjega leta v sedmem razredu naučiti še ostala dva. In lahko bi prišlo do neke zmede. Zato se bomo že kar letos lepo po vrsti naučili vse toplotne pasove, tako kot potekajo na Zemlji in jih potem tudi vsa leta pri geografiji ponavljali. Po vrsti grejo torej takole. Najprej imamo vroči ali tropski toplotni pas. Ta se nahaja od 23 stopinj pa pol severno od ekvatorja do 23 stopinj pa pol južno od ekvatorja. Tega imate tudi označenega na skici v učbeniku, kot če pozorno pogledate desni rob skice, vidite, da je ta oranžno-rdeči pas, da poteka od 23 stopinj pa pol severno, to je hkrati tudi severni povratnik, do 23 stopinj pa pol južno, torej do južnega povratnika. Ko smo se pogovarjali o tem, o posledicah kroženja Zemlje okrog Sonca, smo rekli, da med severnim in med južnim povratnikom Sonce najmočneje sije na Zemljino površje, torej dobi Zemlja največ toplote od Sonca znotraj tega območja. In vidite, da se je v dejanski pokrajini na Zemlji izoblikoval en pas, eno območje, kjer so temperature celo leto zelo vroče, zato mu pravimo vroči ali tropski toplotni pas. Sledi tisti toplotni pas, ki v učbeniku ni napisan in ni narisan, pa se ga bomo že kar letos naučili. To je subtropski toplotni pas. Subtropski toplotni pas leži od 23 stopinj pa pol do 40 stopinj severno od ekvatorja in enako 23 stopinj pa pol do 40 stopinj južno od ekvatorja. Kadarkoli boste v življenju srečali predpono
Sup, to pomeni pred neko besedo napisano sup, to je tujka, slovenski prevod bi lahko bil ob. Torej lahko bi rekli tudi ob tropski toplotni pas. Vendar uporabljamo mednarodno besedo subtropski, subtropski toplotni pas. To je torej toplotni pas, ki leži ob tropskem pasu, ob tropskem toplotnem pasu na prehodu iz vročega ali tropskega v zmerno topli toplotni pas. No, naslednji po vrsti bo zmerno topli toplotni pas. Leži od 40 do 66 stopinj pa pol severno od ekvatorja in enako na jugu 40 do 66 stopinj pa pol južno od ekvatorja. Zmerno toplemu toplotnemu pasu sledi spet prehodni toplotni pas. Če je prehodni, če leži ob nečem, bo imel predpono ob. Vendar ne bo to ob zmerno ali pa sub zmerno topli toplotni pas, pač pa bo to sub polarni toplotni pas. Torej ob polarni ali sub polarni toplotni pas. Nahaja se 66 stopinj pa pol do 70 severno od ekvatorja in pa 66 stopinj pa pol do 70 južno od ekvatorja. No, in potem sledi še zadnji toplotni pas, ta je tudi pravilno vrisan noter v na skici v učbeniku, to je mrzli ali polarni toplotni pas. Nahaja se 70 do 90 stopinj severno od ekvatorja in pa 70 do 90 stopinj južno od ekvatorja. In že samo njegovo ime nam pove, da so tu temperaturne razmere celo leto zelo mrzle. Ker pa se nahaja okoli severnega in južnega pola, mu zato tudi rečemo polarni toplotni pas. Kot vidite, smo pri tem zapisu zelo natančno določili meje toplotnih pasov. In tako zelo natančno si bomo tudi učili, naučili. Vsako državo, ki jo bomo pogledali, njeno geografsko lego, bomo na podlagi tako določenih mej prividevali, v katerem toplotnem pasu se nahaja. Vendar pa se je ob tem treba nekaj zavedati. In na to vam bom odgovoril ob naslednjem vprašanju. So meje toplotnih pasov dejansko tudi v naravi tako točno določene, kot si jih bomo mi učili? Moder kvadratek nas pelje do zemljevida, ki ga imamo v učbeniku na strani 45. Primerjajte ta zemljevid s skico zemlje, na kateri so označeni toplotni pasovi v kotu, v zgornjem desnem kotu na strani 45. Kaj opazite? So meje toplotnih pasov dejansko tudi v naravi tako točno določene? Mislim, da je odgovor jasen. Kot vidite, niso. Zakaj pa se torej mi učimo toplotne pasove naštet oziroma si zapolniti njihove meje tako zelo natančno? Zaradi tega, ker je to enostavno lažje. Predstavljajte si, da bi učitelji od vas zahtevali, da si zapomnite tole skico, ki je v učbeniku na strani 45. To bi bilo čisto preveč. Zato se bomo učili toplotne pasove sicer tako zelo natančno, ampak ob tem se bomo zavedali, da
v naravi nikoli ali pa zelo redko kdaj so meje tako zelo natančno postavljene, ker v naravi običajno vse počasi prehaja iz ene oblike v drugo. To pomeni, da tudi toplotni pasovi počasi prehajajo iz enega v drugega, ponekod grejo malo bolj proti severu, ponekod grejo malo bolj proti jugu, ampak mi bomo v osnovni šoli te stvari zanemarili. Nekje v podzavesti bomo sicer imeli, da meje niso točno tako naravnost potegnjene, vendar pa zaradi enostavnosti razumevanja se jih bomo držali. No, zadnja tema, ki jo bomo v današnji uri načeli, pa so lastnosti posameznih toplotnih pasov. O prehodnih, torej o subtropskem in subpolarnem toplotnem pasu, ne bomo toliko govorili. Predvsem mi je pomembno, da mi znate opisati glavne tri toplotne pasove, to so tropski, zmeraj topli in pa polarni pas. In tako se bo tudi glasilo naše zadnje delovno vprašanje za danes. Kot vidite, ima dvojni klicaj, to pomeni osnovne lastnosti glavnih toplotnih pasov je treba znati za dve. Ko ste si zapisali vprašanje, pa pojdimo pogledat, kaj nam o tem piše v učbeniku. Poglejmo ta zemljevid na strani 45. Vidimo, da so v njega usmerjene tri rdeče puščice. Vsaka rdeča puščica vodi do enega modrega kvadratka. No, in kar začetek preberite. Kaj je v učbeniku zapisano o vročem ali tropskem toplotnem pasu? Pritisnite pavzo, nadaljujte, ko boste prebrali. A ste izvedeli kaj novega? Pravzaprav o tem govorimo že kar nekaj časa. Odkar smo začeli obravnavati posledice kroženja Zemlje okoli Sonca. Vidimo, da ker je vpadni kot sončni žarkov tako zelo velik med severnim in južnim povratnikom, dobi Zemlja tam celo leto zelo veliko toplote. Kaj si torej predstavljati, kadar slišite tropski toplotni pas? V tropskem toplotnem pasu ne poznajo nobenega drugega letnega časa kot eno samo, dolgo, 12 mesecev dolgo, zelo vroče poletje, kjer so temperature skoraj vsak dan med 20, 30, pogosto tudi tja do 40, 45 stopinj Celzija. Torej, celo leto dolgo, zelo vroče poletje. Bolj vroče, kot ga poznamo pri nas, oziroma približno tako zelo vroče, kot so pri nas najbolj vroči poletni dnevi. Tako imajo pri njih večino leta. Naj na tem mestu povem še na kratko, kakšne so pa podnebne razmere v subtropskem toplotnem pasu. V subtropskem toplotnem pasu smo že nekoliko bolj oddaljeni od ekvatorja. Zaradi tega je vpadni kot sončni žarkov nekoliko manjši, še vedno pa zelo visok. To pomeni, da so večino leta v subtropskem toplotnem pasu temperature visoke, tako visoke, kot so pri nas čez poletje. Dejansko je to nekih 9 mesecev.
V subtropskem toplotnem pasu imajo torej ljudje 9 mesecev dolgo vroče poletje. Ker pa mi vemo, da je glavni krivec za nastanek letnih časov nagnjeno zemljine vrtilne osi, se pa zgodi v tistem obdobju, ko je recimo severna polobla najbolj nagnjena stran od sonca, da se tudi v subtropskem toplotnem pasu upadni kot sončnih žarkov zmanjša. Zaradi tega se nekoliko zmanjšajo tudi temperature. Koliko zelo pa to je? V času, ko je pri nas recimo v Ukrajini zima, ko so temperature nič ali pod 0 stopinj Celzija, imajo v subtropskem toplotnem pasu tam nekje okoli 15 stopinj Celzija, če je res zelo hladen dan, potem morda 10 ali pa 5 stopinj Celzija plus. Torej bi lahko rekli, subtropski toplotni pas ima 9 mesecev dolgo vroče poletje in pa potem neke 3 mesece dolgo recimo zmerno pomlad ali pa zmerno jesen. No in potem pridemo do zmerno toplega toplotnega pasu. Njegov opis imamo v učbeniku. Pa ga preberite, ko pritisnite na posnetku pauzo, ko boste prebrali, nadaljujemo. Torej, zmerno topli toplotni pas je dobil svoje ime ravno zaradi tega, ker so temperature v njem celo leto ali pa večino leta zmerne. Njegova glavna lastnost pa je, da je to edini toplotni pas, v katerem so 4 izraziti letni časi. Namreč, če smo rekli, vroči ali tropski toplotni pas ima 12 mesecev dolgo poletje, subtropski toplotni pas ima 9 mesecev dolgo poletje in eno toplo pomlad, pa ima zmerno topli toplotni pas tiste izrazite letne čase, o katerih smo se učili oziroma katerih smo tudi mi v Kranju navajeni. To pomeni, imamo mrzlo zimo, lahko se nam zdi zelo mrzla, vendar bomo videli, kakšne so temperature v polarnem toplotnem pasu in takrat bomo razumeli, da je to zmerno mrzla, zmerno hladna zima. Potem imamo pomlad, na začetku pomladi je nekoliko bolj hladno, ob koncu pomladi je že kar pošteno vroče in potem imamo vroče poletje, po vročem poletju pride jesen, ko se temperature opazno znižujejo in potem spet pride zmerno hladna, zmerno mrzla zima in se zadeva ponovi. Naslednji toplotni pas je subpolarni. Ta vidite je zelo ozek. Za subpolarni toplotni pas je značilno, da ima že zelo dolgo zimo. To pomeni, v subpolarnem toplotnem pasu zima, ko je vse površje prekrito s snegom, traja nekje 9 mesecev. V preostalih 3 mesecih o poletju ne moremo govoriti, lahko pa govorimo o neki hladni pomladi. Temperature se dvignejo, običajno se dvignejo tja nekje do 10 stopinj. To je dovolj, da sneg za tiste 3 mesece skopni, da uspevajo, da rastejo preproste rastline, takšne, ki ne potrebujejo veliko toplote. Morate se pa zavedati, da večje kot je živo bitje, to pomeni tudi večja kot je rastlina, več toplote potrebuje. Drevesa torej potrebujejo več toplote kot pa rastline. In ker je v subpolarnem toplotnem pasu že tako zelo hladno, da so temperature redko čez 10 stopinj Celzija,
v takšnih pogojih drevesa ali pa zelo redko katera drevesa uspevajo, v glavnem pa ne uspevajo. Zato bomo v subtropskem toplotnem pasu v tistih toplejših 3 mesecih videli uspevati v glavnem samo preproste rastline. To so kakšne travice, rožice, zelišča, mahovi, lišaji, kakšni nizki grmi. To je edino rastlinstvo, ki je tam. Seveda je pa to dovolj, ravno dovolj za to, da se nahajajo tam tudi živali, ki so prilagojene na takšno podnebje. No, in sledi zadnji toplotni pas, to je pa mrzli ali polarni toplotni pas. Pa kar poglejte v kvadratek, ki ga imate v učbeniku, kaj v njem piše, pritisnite pauzo in nadaljujte, ko boste prebrali. Torej, kot smo že večkrat letos povedali, ker padajo sončni žarki večino leta pod zelo majhnim kotom, so tam dobi površje od sonca zelo malo toplote, zato so temperature celo leto res zelo nizke. In to res zelo nizke, to pomeni, da tam ni drugega kot ena sama dolga, 12 mesecev dolga, zelo mrzla zima. V najtoplejših dneh v polarnem pasu morda lahko pridejo temperature nekaj čez ničlo, vendar potem po noči spet padajo globoko pod ničlo. In sicer minus 50 stopinj je nekaj povsem normalnega, tja do minus 80, minus 90 stopinj lahko pridejo temperature v polarnem toplotnem pasu. Kaj to pomeni? V polarnem toplotnem pasu vse padavine, ki padajo, padajo v obliki snega in ta sneg se zelo počasi, če sploh kdaj, stopi. To pomeni, ko pridemo v polarni pas, ne glede na letni čas, kdaj pridemo, bo tam vedno zima in vse površje bo prekrito z večnim snegom in ledom. Ne pozabimo pa tudi na to, da ima območje znotraj polarnega pasu, torej polarni toplotni pas se začne pri 70 stopinjah, že pri 66 stopinjah pa pol, pa se začenja pojav polarnega dne in polarne noči. Torej območje znotraj polarnega toplotnega pasu ima kar nekaj mesecev na leto, bliže ko smo severnemu ali južnemu polu, dalj časa traja ta pojav. Torej, enkrat pojav polarnega dne, drugič pa pojav polarne noči. Lahko si predstavljamo, da v tistem obdobju, ko je polarna noč, da je tam še posebej mrzlo, kajti čisto nič toplote, tisto območje od sonca ne dobi. Vendar pa, kot smo se že pogovarjali pri prejšnji temi, tudi takrat, kadar je polarni dan, sončni žarki padajo na območje v polarnem toplotnem pasu pod tako zelo ostrim kotom, ta dobesedno toplota mimo tistega površja mimleti naprej v vesolje in površje se skoraj nič ne segreje. Tako, za konec preberimo še, kaj imamo na dnu strani 45 napisano z rdečo barvo. To je hkrati odgovor na prvo vprašanje, ki smo si ga zastavili v današnji uri. Upam, da je bila razlaga dobra, da je bila razumljiva. Vkolikor česa niste razumeli, predlagam, da večkrat poslušate posnetek. Če še vedno ne razumete, mi pišite ali postavite vprašanje v komentarje pod tem posnetkom. Bodite doma, bodite zdravi,
se čim prej spet vidimo osebno v šoli, ko se vse te stvari umirijo. Srečno!